en morsk browser regional. Torej, zdaj si nam demonstriral, kako cela zadeva deluje, zdaj nam pa poveš, kako se to kliče, kaj to sploh je. Glavno, to je vodni ptič, deluje na podlagi, na principu potiskanja. Prvotno je bil zasnovan na jezeri, kjer je voda mirnejša. Po so pa to prinesli tudi na, na morsko vodo, so to začeli to izkoriščati na valovih. Pravim, jaz sem to v nas sledil pred 5 leti na internetu. Situacije so razvili, ne, seveda. To me je precej pretegnilo. In še šele 2 leti potem dejansko našel ponudnika tukaj v bližini in se to zadevo kupil. Ne. Kje pa se zdaj lahko to zadevo kupi, recimo, če bi nekoga zanimala? In kakšen je cenovni razred? Koliko to stane? Tako je, cene se... so bili prvotno cirka 500 evrov. Zdaj so zdaj krepko padli, ker so pač prišli tudi novi prototipi. Cirka 300 evrov stane taka zadeva. Zdaj, praktično za ta denar imate, dobite veliko lepih trenutkov. In tako pač, če nimate barke, vam lahko dobite feeling, kako zgleda biti 500 metrov dalje od morja, ne. To bo v kratkem času, ja. Thank you.